Resnična zgodba lutke Anabel se je začela, ko je leta 1970 ustrahovala svojega prvega lastnika in prisilila Eda in Lorraine Warren, da sta jo odnesla na varno v svoj okultni muzej. Ona sedi v stekleni vitrini z ročno izrezljanim napisom gospodove molitve, na njenem srečnem obrazu pod čopom rdečih las pa je prijeten nasmešek, toda pod vitrino je na opozorilo: ne odpirajte. Za nepoučene obiskovalce okultnega muzeja je videti kot katerakoli druga lutka, izdelana sredi 20. stoletja, toda ta lutka je v resnici vse prej kot običajna. To je Anabel. Od njenega prvega domnevnega strašenja leta 1970 je bila ta domnevno zlobna lutka kriva za obsedenost demoni, številne nasilne napade in vsaj dve skorajšnji smrti. V zadnjih letih so resnične zgodbe o Anabel navdihnile celo vrsto grozljivk. Toda koliko zgodbe o Anabel je pač resnične? Ali je prava lutka Anabel res posoda za demonskega duha, ki išče človeškega gostitelja? Ali pa je le otroška igrača, uporabljena kot rekvizit za zelo dobičkonosne zgodbe o duhovih? To so zdaj resnične zgodbe o Anabel. Čeprav ta naša Anabel nima enake porcelanaste kože in realističnih potez kot je njena filmska kolegica, je ta lutka Anabel, ki živi v kultnem muzeju slavnih preiskovalcev paranormalnega dogajanja Eda in Lorraine Warren, ki sta sodelovala pri tem primeru, še toliko bolj strašljiva, ker je videti povsem običajna. Anabeline značilnosti, vključno z njenim polovičnim nasmehom in svetlo-oranžnim trikotnikom pod nosom, zbujajo spomine na otroške igrače in preproste čase. Če bi lahko vprašali Eda in Lorraine, bi vam povedala, da so stroga opozorila, izpisana na stekleni vitrini Anabel, še kako potrebna. A žal sta oba umrla. Po mnenju znanega demonološkega para je lutka odgovorna za dve izkušnji bližnje smrti, eno smrtno nesrečo in vrsto demonskih dejavnosti, ki so trajale približno 30 let. Prvo od teh zloglasnih strašenj pa ne bi se zgodilo leta 1970, ko je bila Anabel še povsem nova. Zgodbo sta Warrenovim povedali dve mladi ženski, Warrenova pa sta jo pripovedovala naprej. Zgodba pravi, da je lutko Anabel za svoj 28. rojstni dan mladi medicinski sestri Doni podarila njena mati. Dona, ki je bila nad darilom očitno navdušena, jo je prinesla v stanovanje, ki si ga delila z drugo mlado medicinsko sestro, Angie. Sprva je bila lutka prikupen dodatek, saj sedela na kauču v dnevni sobi in pozdravljala obiskovalce svojim barvitim obrazom. Kmalu pa sta ženski opazili, da se Anabel po sobi premika sama od sebe. Dona jo je pred odhodom v službo posedla na kauč v dnevni sobi, popoldne, ko se je vrnila domov, jo je našla v spalnici za zaprtimi vrati. Kasneje sta se začeli po celem stanovanju pojavljati listki z napisom "Pomagaj mi". Po njunih besedah so bili zapiski napisani na pergamentnem papirju, ki ga sploh nista imeli doma. Poleg tega je fant od Angie, Lou, nekega popodneva v stanovanju slišal šumenje v njeni sobi, kot da bi nekdo udaril vanjo. Ob pregledu sobe ni našel znakov nasilnega vstopa, je pa na tleh našel Anabel, ki je ležala z obrazom navzdol. Nenadoma je na prsih začutil pekočo bolečino in pogledal navzdol, te ugotovil, da se po prsih raztezajo krvave sledi krempljev. Dva dni pozneje so izginile. Po Lujevi travmatični izkušnji sta ženski povabili vedeževalko, da bi jim pomagala rešiti to njuno navidezno paranormalno težavo. Ta je izvedla seanso in ženskam povedala, da v lutki prebiva duh umrle 7-letne Anabel Higgins, katere truplo so pred leti našli na mestu, kjer je bila zgrajena njihova stanovanjska hiša. Trdila je, da je bil duh dobrohoten in da je želel, da bi ga ljubili in skrbeli zanj.
Mladima medicinkama naj bi bilo duha žal, zato sta privolili, da se lahko za stalno naseli v Lutki. Sčasoma sta Donna in Angie uželi, da bi se znebili duha, Lutke Annabel poklicali duhovnika, očeta Hagena. Ta je stopil v stik s svojim nadrejenim, očetom Cookom, ki je na Lutko pozoril Eda in Lorraine Warren. Po mnenju Eda in Lorraine so se težave z mladih dam začele, ko sta ti dve začeli dejansko verjeti, da si Lutka zasluži njuno sočutje. Warrenova sta verjela, da je v Annabel v resnici demonska sila, ki išče človeškega gostitelja in ne, nikakor ne dobrohotna duša. Warrena sta v primeru zapisala, ta duh je manipuliral z Lutko in ustvaril iluzijo, da je živa, da bi lahko dobil priznanje. V resnici duh ni želel ostati navezan na Lutko, ampak je želel posedovati človeškega gostitelja. Warrenova sta takoj opazila znake, za katere sta menila, da so znaki demonske obsedenosti, vključno s teleportacijo, materializacijo in znamenjem zveri. Nato sta naročila eksorcizem v stanovanju, ki ga je opravil oče Cook. Nato sta Annabel odpeljala iz stanovanja na njeno zadnje počivališče v svojem kultnem muzeju v upanju, da se bo njena demonska vladavina končno zaključila. Po Annabelini odstranitvi stanovanja Donna in Angie sta Warrenova zabeležila še več drugih paranormalnih izkušenj. Vse so bile povezane z Lutko. In to le nekaj minut potem, ko sta jo vzela. Po egzorcizmu stanovanja mladih medicinskih sester sta Warrenova Annabel pripela na zadnji sedež avtomobila in sklenila, da se ne bosta vozila po avtocesti, ker če bi imela Lutka nad njima in njunim vozilom kakšno moč, bi lahko povzročila zelo hudo nesrečo. Vendar tudi varnejše stranske ceste so se izkazale za preveliko tveganje za zakonca. Na poti domov so po Lorenih trditvah zavore večkrat ustavili avto ali odpovedali, kar je povzročilo skoraj tragično nesrečo. Lorraine je trdila, da so težave z zavorami izginile takoj, ko je Eddie iz torbe potegnil sveto vodo in z njo polil Lutko. Po prihodu domov sta Ed in Lorraine Lutko postavila v Edovo pisarno. Poročala sta, da se je Lutka premikala po hiši. Tudi ko je bila nameščena v zaklenjeni pisarni, v zunanji stavbi se je po njunih trditvah pozneje kar naenkrat pojavila v hiši. Warrenova sta si dala izdelati posebno stekleno in leseno omarico, na katero sta napisala gospodovo molitev in molitev svetega Mihaela. Do konca življenja je Ed občasno izrekel zavezujočo molitev nad skrinico in tako zagotovil, da sta zlovešči duh in Lutka ostala dobra in ujeta. Odkar pa je Lutka Annabel zaprta, se ni več premikala, čeprav naj bi njen duh našel način, da seže na zemeljsko raven. Nekoč je duhovnik, ki je obiskal muzej, vzel Annabel v roke in je priznal njene demonske sposobnosti. Ed je duhovnika opozoril, da se ne norčuje iz te demonske moči. Na poti domov je duhovnik doživel hudo prometno nesrečo, v kateri nesrečo ni umrl, vendar njegov avto je bil popolnoma uničen. Duhovnik je trdil, da je tik pred nesrečo pogledal v zvratno ogledalo in na zadnjem sedežu videl Annabel, ki se mu je demonsko smehljala. Nekaj let pozneje je nek obiskovalec udaril po steklu ohišja Lutke Annabel in se smejal, kako neumni so ljudje, ki verjamejo v te zadeve. Na poti domov je izgubil nadzor nad motorjem in se skupaj s svojo zaročenko zaletel. On je umrl na kraju nesreče, dekle pa je preživelo. Warrenova sta z leti še naprej pripovedovala te zgodbe kot dokaz strašljivih moči Lutke Annabel, čeprav nobene od teh zgodb ni bilo mogoče potrditi.
Imena mladega duhovnika, kot tudi imena motoristov, niso bile nikoli razkrita, niti Donna, niti Angie, medicinski sestri, ki naj bi bili prvi Anabelini žrtvi, nista nikoli zares povedali svoje zgodbe. Zdi se, da niti oče Cook in niti oče Hagen nista nikoli omenila svojih egzorcizmov, ki sta jih izvajala nad lutko. Torej vse, kar imamo, beseda Warrenovih, da se je vse to dejansko sploh zgodilo. Zgodbe odkrito.si